Jutro boš, danes boš tako sušno, jutro pa vam da bo dež. Tako pravijo, pa pojutrišnjem, da bo spet morda dež. Ki dost ne bo, ampak tri dni ne bo nobenega zalivanja. Tri dni bo post, kako je. Kaj? Briga mene, kaj ti nalivaš in zalivaš, tega trčeš. Sej, razumem, zastopno. Jaz sem upravljen, ne. Ni vredno pol pičke hladne vode. Sej vidiš tam, 1994 je doletnik. Tvoj primer se je začel 95. leta, isto kot z drugim avtomobilom. Koliko je tu vse skup vredno tebi? Tudi, da se poščiviš na vse skup, ti je vse kar je. Lagal so. Lagal so. In jaz se spomnim takrat, ki je povedal. Ni v redu. Ti ljudje so napačni ljudje, ti je vse kar je. Niso. Tu niso legitimni ljudje in klanci. Jebe, nice day, mister. No life in me whatsoever. Dude, you were fat because you came from Poland, right? Or what? Why were you so fat? Hey, look at that. That's a stomach right there. Yeah. That's more stomach than you have now. I don't get this. I don't understand any of this shit. About the same shit, man. You son of a bitch, man. Oh, fucking kill yourself. Ja, ampak poglej, kako lepo je sred dneva, pizda, sonce, sneg, pizda je lepo, kako je lepo. Poglej, kako lepo je to.
NATO, da vidimo ti 2022, 2020. Ti zdaj res je lepo, kako je lepo, 20 sekund, ajde, get the fuck out, let's go, push up some shit. Jo, jo, gremo, pičku mata, gremo je letos, gremo kurba zdole, gremo palati. Ma kurba priče do vitru, ka nito lepo je. Ja, hrbtenica s fukano orbi, stvari. Ti bo, kje si iz Poljske pa šel, ne? Pa te, kater da lezo. Ja, ja, kje si iz Poljske pa šel. A, tu je pravilno pokazano ljudem, da lahko vidijo, kaj se da vse narediti. Če so utrgani. Na ovo krki se da plavati. Krki se da plavati. Tu ne bomo ben rekel, da je to zimne čudovito. To je čudovita reka. Gremo kurba, gremo plavati. Ajde, pizda. Ja, to si pravilno razporedil tudi, zato je, kad prvo tu narediš, pa tisto narediš in se zagreješ in niko ti ništa ne može. Tako tu gre. Tu bomo mi izrihtali. Ma koji jebe gremo je. Krka ključe je. Pa še nekaj te vprašam. A ti misliš, da je elektrika zastojn? Kakšna elektrika? Tista, ko vodo črpaš gor. A ti misliš, da je ta elektrika zastojn? Zdaj pa samo trenutek. To te vprašam. Samo trenutek, bom jaz tebe na stvar vprašal, oziroma vprašal. Z menoj komuniciraj, tako ko se komunicira s človekom, civilizirano, to je ena stvar, nikar na mene več ne belskej, ker imam dovolj tega. Jaz ti sem to povem, da jaz bom sebe zaščitila. Dovolj imam tega lajna. In je men tega dovolj tvojega.
Твоє... Троє, де самозащита. Ти се самозащита. Це Бог. У кривежні знав, що защита. Я живем како. Ту є една стоя, зай па друга стоя. Усі мене строшка набіяв, па нобен га доходка мил. Какшне строшка, за кай се гре па цели ствари? А пумка лауфа дол, да гре вода гор. Гдай лауфа? Я сам ме склопу вчери. Пумпо. Такрат, я сам си вода сам се шо налит, зато да сам вода разнесу по сесті, околь древес, і то було все. І при тим сам його ісклопив. Пумпа я лавпала, може, 15-20 минут. Не, ену уру лавпа, да три цистерни наповне. Тако, ти бом я сповідала. Ену уру лавпа, і не лавпала ену уру, правиш, учері? Учері, че су цистерни празне, лавпа ену уру, да се наповнею. Ту не бо държаву. Я сам ти само то повідомила, да я бом себе защитила, ти мене не будеш... На кашу ти себе мене не будеш економічно унічував, коли мені тега пов курац. Лако повеш, како бо себе... Тако, ко сам ти повідомила. Защита, просим. Не лако повеш, то? Я живем. Я живем, тебе само я наставлю право. Я живем, како. Ви маєте доволення за воду черпати? Я живем, како се бом защитила. Ка ти мене уничував, не будеш веч. Я бом себе защитил. С чим? Я бом себе защитил. Зараз буш... упрашам те. С чим буш ти маш... себе защитил? Упрашам те, чи маєш доволення, да вода черпиш із крки. Само то сам упрашав. Но бене друге. Ампак, кер си ми дала тако долар, бо шло ти на інтернет, само тук де виш, окей? Не бомо веч о тему розглабли на так начин. Ти усе, хвала. Па, добро ютро, туди тебе желим. Nikar več ti ne boš meni govorila, da sem gnoj, da sem len. Svoje psihijatre si imela tukaj, so prišli na to cevrt, da ti ne pomagam in tako še naprej. Še niso prišli, pa bojo prišli. Nikdar več ti meni tega ne boš. Boš videl. Nikdar več. Tvoji psihijatri bo šli v zapor. Njih lisice čakajo na rokah. Tu bo šlo na internet. In tu bi oni slišal. Ne slišaš zdaj to? Ne slišaš, kaj sem povedal? Slišam. Ok. Danes ti bom jaz povedal. Danes je august 11. 2022. Da danes sem jaz za vrt skrbel, da je bil zeleno. Ti nisi ene kurčeve kanke, ja. Drevesom nesla. Ene same jedne kanke. Zdaj, ko je sad je obravno, zdaj ti zalivaš. Ampak jaz sem ga posnel, kako je bil gor. Pravi, da si obrava in vesel sem. Mimo grede jagode, mimo grede očeta domaženi dva meseca pa pol. Mogoče bi lahko še skrbel, če te ne bilo. Dva meseca pa pol, morda tri mesece ga že doma. Haluciniraš. Ja, ja. Ni bilo očeta. Jaz sem bil tist. Ti si bil en teden zaliva. Ja, zdaj, ki zalivam, sem pa spet strošek vse tu. Koliko pa misliš, da če bi en delavc, da bi ti zvazil po 3-4 tisoč litrov vode na dan, po posesti, v Karoli, iz Krke, koliko misliš, da bi on tep tu zaračunal na noč? Tu me en ti povej. Neč. Aha, dobro.
Zdaj pa ti na mene ob 6 zjutraj tlele se zderala name ko na psa. A? Boš? Bomo videli zdaj, kdo bo sebe zaščitil. Bomo videli, če bom jaz sebe zaščitil, ali se ne bom. Ker ti za mene osebno, ti bom povedal, si več kot strošek tukaj. Ti za mene osebno si nevarnost. Ti si nad mano se izživljala celo življenje, šlo je za psihično, oziroma šlo je za fizično in za psihično nasilje, katerega jaz nisem več pripravljen od tebe. S tem, da si dobila podporo od psihiatrije za to. Ne boš več tega delala. Lahko si še lagala psihiatrom, da ti ne pomagam, da si sama in ne vem kaj je vse. Zdaj bo psihiatri slišal način pogovora in tu ni prvič, ki se na mano izživlja to, imam tudi drugih posnetkov veliko, na kakšen način se ti iz, potem za moje delo, ki ga zate upravim, na kakšen način se, na kakšen način se to odzove živalo. Zame, da ne rabeš. Zverina si ti. Boš ti name z mano, tako da je, je že v redu. Se ostaneš, prideš, ko je na beštija zjutraj. Po navodilih policije in po navodilih psihiatrije. Vendar ti do zdaj ni česa ni prišlo, tole bo šlo pa zdaj na internet, zato drugimi posnetki psihičnega nasilja, katerega si izvajamo. Dovoljte vam. Ti si več kot strošek tukaj. Zate. Vsak dan, da odpreš denarnico, da mi daš tu, pa tu. To je denar za psihično izživljanje nad mano. To ni denar za to, da bi človeku pomagala ali pa kakorkoli. Ne, ne. To je kar tep policija da, kar tep psihiatrije, kar tep Slovenija, država Slovenija da, zato, da se lahko izživljaš nad mano. To je edini denar, ki je. In to se sešteje na 3 evre. To se sešteje na 3 evre na dan. To je okoli 100 evrov. To je 100 evrov stroškov na mesec. 50 let je izživljena nad mano. 30 let se je pa slovenska država nad mano izživljala sem, da bi ni dovoljevala dela dobiti v Sloveniji. Zato ti meni ne govori. Kakšen denar, od kje, čigal denar, zakaj ta denar je? Danes je bil tvoj ta zadnji dan, ker jaz sem se včeraj že odločil, kako in kaj bomo naprej s tem. No, krasno. Ne boš več te stvari počela, tudi jaz povem. Tega tvojega življenja je konc. Prav, boš videla, če boš ali ne. Ja, videl, vse bom videl. Zdaj gre pa že v skrajno. Ja, se vrte gre, vse gre v skrajno. Vse gre v skrajno. Grožne. Kakšne, kdo je pa prišel, kdo je komu prišel grozi? Grožne. Pluvac je prišla na, na me zjutraj. Ta prva stvar, ki si začela zjutraj, je bilo zapluvanje na me. To je bilo vse kreblo. To je vse kreblo. Kadarkoli, kukarkoli se ti približam, karkoli prijazen ga rečem, kad drugega ne, kaj se zgodi. Je drug način pogovora, ko pluvanje po meni? Ga ni. Ga ni. Ko človeka razbiješ na koščke psihično, takrat pa poberš drugo bližnico in si hoče spet ublažiti. Ne. Škode, svinjarije, katere delaš. Poslušaj. Ti si tukaj svinjarije naredila meni, ko sem je, take svinjarije si naredila, da si v zapor si. Že samo od tistega, takrat, ko sem iz Polske nazaj prišel.
ni česar drugega nisi izvajala, kakor policijsko nasilje nad mano. Lej, danes imam noge noter v škafu. Zato, ker si šla čevle zvezati noter skupaj, tuk, da nisem, ko sem očeta hodil obiskovat, da nisem mogel hoditi več. Take stvari počneš. In to se tako normalno zdi. Kakšne čevle? Kjere čevle sem ti zvezala? Mašence. Kaj? Veš koga ti bom jaz povedal? Da človeku užilje uničec. Ti bom to povedal. Da se za človekom tudi spustiš, da mu take stvari, ko je to narediš. Pa bom jaz te povedal, ti si životinja. Ti nisi človek. Ti si životinja. In ni bilo prvič, ko si naredila, in nisi samo men naredila. Teniske za fotra, ki smo kupili, da bomo komod teniske, sem najde, da si mu naredila, ki mu ni šel noga noter. V teniske, ne vem, kolikrat si mu tiste šnirnice naredila, zato da se človek ne bi obil v komod teniske, pošel hoditi z mano. Take si narez. Zato vem, da si te stvari naredila. Če gremo zdaj dol do bane pogledati, ti lahko pokažem, lej. Te lahko pokažem, da si cel zvela, zato vem, da tudi tule, tale urez, ki si ga naredila, s tem, da si potegnila tisto žico ven tam, pri tisti pipi. Vse, jaz sem tu posnel, ne se sekira. Vem, da si tudi šlauh zvela, ker je šlauh že 7 dni zvit na tak način, da ko pereš z karola, voda gre ven. In jaz sem čakal koliko časa. Zato, ker tu so stvari, katere ste se vi igrali s tem nočnim zalivanjem tukaj. Z mojene čakinjanje, možem, se sosedi, psihijatri, ki so tukaj hodili, vse te seminarije, ki ste delali. Vem, da tis, ki je naredil tu, da sem se jaz takole urezal tlele, vem, da tudi tu si bila ti. Take stvari, gospa, ne delajo normalni ljudje. Zato, ker ti praviš, da sem jaz, da jaz tebe ogrožam. Jaz pravim, da ti si pa nora. Nevarna si ti. Tudi pa jaz danes povem, kako je. Take stvari normalni ljudje ne delaj drugim. Jaz sem vedno gledal, da sem ti pomagal. Ko si bila v poljstvu noter, sem ti nosil in sadje od češen, od višen do jagod, v pojso noter, ker nisi mogla narediti 3 korake, zato da si me popluvala, da si po meni govorila, da sem ti pobral sadje, ki je gnilo do besedno, ki so ga ptiči žrli, ki so ga polži žrli, od jagod do češen, do vsega, ki bi vse propalo. Takrat ste pa govorili druge stvari. Takrat so pa druge stvari. Kaj bo, če ne bom in tako naprej. Potem pa, ko človek te stvari naredi, se začneš pa znašati, pluvati. Lej, zdaj namaš tam na jagode. Pa ne vem, kolikrat sem te posnel, ko si po meni pluvala, da sem ti pokrov in maline, da sem ti pokrov, da sem jih... Preden te ne posluša, pa še... Jagode, da sem ti šel namenoma zamrzen, da jih ne bi mogla jesti. Lej, tamle ti gnijajo na vrtu, zdaj le. Ki jih ne greš pobrati, jaz jih ne bom jedel več tvojih jagod, niti malim, niti nobenih pizdarij se ne bom dotaknil, jaz jih nikdar jih nisem. Odkar sem šel v Ameriko, 94-ga leta, 95-ga leta, odkar sem šel, nisem enkrat na tvoj kurče v vrč šel. Od tega, kar imam jaz, od teh sadežev, od tega, kar imaš tle na sadežu, nisem jih pojedel 2 kile. Pa bi jih, če bi hodil. 1 kilo verjetno nisem požrl. Vse imaš noter, tam noter v škrini imaš. Ti normalno nisi, ker normalni ljudje na tak način, ker si ti meni govorila, pa imam posneto vse. Tega normalni ljudje ne delajo. Potrebuješ ti več kot psihijatrijo. Ne bom se jaz. To bo šlo na internet, tudi jaz povem. Kaj je mene briga? Mene zanimajo tvoji prijatelji na policiji in na psihijatriji. Veš, kaj mene zanima? Komentarji, ki jih ti pišeš. Se spomniš, ko je tvoja prijateljica Jeričeva tukaj hodila govoriti svojo kolegico, da ti ne pomagam? Pa kaj si ti ne govorila?
Se spomnite te stvari? Jaz nisem. Se spomniš, koji kapš le govoril, ko je hodil tale zjutraj jagode zalivat, kaj ste vi meni govorili? Da vam, da ne pomagam, pa ne vem kaj. Se spomniš pizdarije, ki ste tale vabil ljudi tukaj, da bi me prikazali kot paranoide, kaj ste počeli? Aha, šli so tisti časi. To, lej. To tele bo šlo na internet. Jaz smo še marsikaj zapovedati, kaj ste vi tukaj počeli. Ne se ti ne boj. Aha. Ja? Koga? Koga čem se boj? Ka ne vidiš, kako se te bojim. Tole, lej. Tole Ančka, tole gre na internet. Lej, danes je avgusta 11.2022. Hočem, da vidiš ti, hočem, da vidiš, da šef policije, psihijatr, da vi vidite, kako se vas bojim. Boštjan, mene zanimajo komentarje poslušam, na tvoje pismo. Poslušam. No, prav. Pa, če si končala in to v redu, lep dan ti želim. To je vse. Ne, ker tako se s tabo začne Jovana Nova vsak dan s kričanjem, s pizdarijo. Tako je. Sem en komentar mi povej na tvoje pisavo. Jaz ti bom samo en komentar dal, ljubček. Lej, vidiš to šaličko tlele? Samo to ti bom dal, lej, komentar. Lej, komentar. Lej, vidiš to šaličko tlele? Srčke. Kakšne lepe imaš. Vidiš njega tlele posebej tole? Ja, vidim. Kaj je tole? No, povej mi, kaj je tole. Kaj je to sranje? Sega nisem ga sve notri dal. Ti tvoje. To so tvoje šalčke. Je so vede, da ti nimaš nobene. No, kaj je to? Made in England. Vidiš, taj za, taj tvoje. Ja, vem. Ja, kaj je tega? Ti že veš. Kaj so te psihijatri rekli? Lej na internet. Kaj so te psihijatri rekli? Na internet. Kaj so te psihijatri rekli? Glede Mickey Mouse-a. Lej mi povej na komentarje, kaj so te povedal psihijatri glede Mickey Mouse-a, ki si ga oboževala, ki si se videla v Mickey Mouse-u? Kaj so ti povedal takrat, ko je ti skurac iz Severne Koreje tle prišel, ti s Kim Jong-un, s temi Kitajci, ki je tle prišel? Koga so ti povedal? Če o temo povem, kaj je stalo. Kje boš končala? Malo se spomen, punca vi. Malo se spomen. Škoda te je. Je. Ne, mene ni. Mene se zajebala 28 let, mene ni škoda. Ne, ne se sekira. Zame se nikar ne sekiri. Zame se nikar ne sekiri. Žal je tebi zate. Ne. Je. In zame, tudi. Je. Ti je bi kukar se da. In zame. Ja, ne. Ti si največ utrpela. Ti si tista, ki je žrtva bila vedno. Pa še res je. Točno tako. Te peljem k očetu. Te peljem k očetu. No, moram vprašati zaradi tega, ker si tudi prišla s takimi stvarmi, češ ono, da se sama sebi smileš, da in tako naprej, kao da te noben... Ne boš rekla, da ti vedno nisem ponudil, da te peljem, ne? Da noš kaj tazga rekla, slučajno. Posluš, ti si tako pokvarjena, da bolj ne možeš biti. Zato moram vprašati vsako stvar. Ker si lagala, bluje svašta, da si hodila, ne vem, po soncu, da si morala sama, ne vem, koga si počela. Se pravim, da lažeš tako, da bolj ne moreš. Ja, seveda je res. Odkar te poznam. Ti si človek, ki je dobesedno izživljal se nad mano s tem, da si vedela, ko sem v probleme od raka, pa tudi, ko sem v probleme s tem ožiljem, ko sem dobil. To se je začelo pred kratkim. Tu si prav vedla si in si prav z največjim užitkom izsiljevala, izživljala se psihološko, uživljala se v neko tako človeka nervera z nekakšnimi takimi patološkimi, prav norimi takimi patos situacijami in tako naprej. Ti, ko boš grozila, če hočeš groziti, magari pej tam kolaju. Veže je Anton Olaj.
Ali pa pet Janezu Ogulinu, recimo, tu ti direktor policije, ti si kolega tvoj, ki tle hodil, ti sta baraba, notar ki je v hišu hodil. K njim pet, ali pa pet Zalarju, recimo, psihijatr tam iz Ljubljana, šef psihijatrije, ki tle hodil. K njim pet, pa se izživljaj na njih. Samo da ti povem, tvoji kolegi nimajo kaj drugega pričakovati kot ti, vključno z Jeričko. Predelec ste vi šli. Jaz nimam nobenega razumevanja, niti za njo, niti za te, za nobenega od vas. Ti nisi nič drugačna od njih. Niti ona ni nič drugačna od Zalarja, od vseh teh psihijatrov. Vsi ste vi tako, enaki. Čeprav ste govorili, da niste, pa ste. Njo se mi o čemu pogovarja? Ker kol imaš, tam imaš policija, vse imaš. Z njimi se posvetuj, kukor češ. Če potrebuješ pomoč, mi povej, z veseljem, karkoli. Grozit pa meni tle ne prihaja več. Nič, to bo šlo na internet, tudi že zdaj povem, dovolj je tega. Decembra bom 51 let star, pom kurec tam imam, to je vse, kar je. Nad mano se na več psihološko izživljala, tudi povem zdaj. Neč me ne zanima. Neč me ne zanima, kaj ti vprašaš, nimaš kaj sprašuje. Zakaj ne? Zato povej, kaj ti lahko pomagam, karkoli je, tu sem ti že povedal, drugo me pa ne zanima. Vprašam se te, kakšne komentarje dobiš na tvoje članke. Glede česa? Na tisto, kar pišeš. Katere članke? Kaj pa pišem jaz? Tisto, kar imaš... Se ti ne veš, že spišem. Si se rekla, da ti nič ne veš, ni česa ne veš. Jaz ne vem, kaj ti pišeš. Ja, tako si je vedno govorila. Ampak tako, ko na telefonu... Takrat si govorila, ko so bili pa oni tukaj, si pa trdila tle vsobno, pa posod pred njimi, da si pa ti moj sponsor. Da si ti tista. Zaradi česa vse jaz tako to delam. Ti si tisto, ko sem ti jaz prej da povedal, neč več. Točno tisto, ko sem ti prej povedal. Tukaj vse, kar je. Nima, nimaš kaj zahvaljivati se. Samo to, da veš, na čemu si. Jaz vem, že dobro na čemu sem. Veš ti, kurac, da nas pa veš, da nas naprej poveš. Vse kar je, probaš, če boš kaj najda, če se da kaj dobit za policijo, kukor ti naročijo pizdarije dela, to je pa vse kar je. To je to, neč nobene druge stvari. Če bi lahko bi, pa ne moreš. Če bi se ledal zajedal, pa ni tega. Probaj si vse. Zadijo. Tako. Zdaj pa jaz grem plavat.
Ti se pa lepo meni. Štrukar je bil super, ki si ga naredila, ampak se ga čisto malo pojedla. Ne, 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 super se. Pa koroza sem tudi malo pojedla. Pa jo še. Ampak je bila pa super. In je še zmeraj. Ja. Piščanci mi pa še boljši. Izgaz sem si pa sam. Nim zapalil koruza. Ni svoj burek. Dej. Prehransi. Res. Je. Daj povej, kako je bilo, kako je bilo tako hodo, ki je zelo mlada, ajde, povej. Tu povej, kako hodo ti je bilo. Od 6 do 2 v službo, ki si hodila, 50 let, tada. 500 metrov od tada, ki si imela. Jaz sem pa 51 let star, pa sem se po Poljskem kot pes potikal. Pa po norišnici zaradi tega, ki smo življenje uničila. To je pa tvoj problem. Ne, veli, ki bo, če bo hodil, bo, ja, bo, ja, ja, brez tebe, ja. Se pravim, bo. Ja, in bluje. In bluje. In bluje. Veš, zakaj je blu? Zato, ker vse, ki si bila v mojemu življenju, si bila gorije nad žrucga. Zato, samo da veš, za koga je blu. Jaz živem, živem jaz, koga je. Bolj, ko sem ti pardoneral, bolj sem najebal. Takrat, ko sem bil mlad, bi policijo tale poklical, da fatra te prvo ven domu. Pa bi pa še tisto, če tebi kaj ne bi tako blu, kakor bi ti moralo biti, pa še tisto po računu. Pa nisem, si se mi smirila vedno. Sem raj pustil, da sem bil pretepen. Kar policije ne kliči, bojo oči ja vzel, bo oči šel, nikar ne kliči. Nikar, Boštjan, nikar. Kaj? Nič ne bo boljši, Boštjan, nič ne bo boljši. Ej, nekaj, nekaj. Nikar policije ne kliči. Tvojo provokacijo, tudi pa verjame. Bo šel v internet, ne bo nič boljše. V internatu ne bo nič boljše. Na prvi je bilo, te bomo dali v internat. Mama, jaz tukaj doma nočem več biti, hočem sam je tu krško v internat. Še internat ne bo nič boljše, sin. Ne bo nič boljše, sin. Se spomniš?
Ti si psihotični lažnivc. Ti si bila rojena za samo za eno stvar. Zlu, gorje delo, ljudem, ti jo vse, kar je. Odkar te pomnim. Pa nisi bila edina od tam, kjer si. Vse si Boga. Vse od tam, kjer si ti zrasla, tam je bila revščina taka na tistem čudnem selu, da je groza. Ampak da se moraš pa spustiti na svojega sina, na tak način, da moraš obračunavati, zato da se prebudiš, da lahko greš in tako je vedno bilo tvojemu življenju. Ti si potrebovala psihično nasilje, tako kot tole kao tam. Brez tega ni šlo. Tako je. Ja, ni šlo. Pa je bilo s fatrem, koga ste pa s fatrem delali? Tele ti je nož rinil pod vrat, ko smo jedli kosilo, pa te je teko. Če ste bila tako normalna, če ste bila ni česar, da enega lasa jim nisem skrivil. Zdaj pa ti me boje, če ste bila normalna. Kako tu lahko normalni ljudje te stvari počnejo? Tu mi razloži. Če bi bil normalen, se ne bi šel v svet staroženskog. Lej, smo končali. Smo. Vse. Že tu je slika. Smo končali. 60 let. Tu, ta posnete gre pa na internet. Ne bo tako, kot je bilo za druge, ki sem ti rekel. 60 let staroženskog sem si naprtu, da te mogla živeti. Tako raj povej. Seveda. Da se je vdahnila, ko si šel. Je. Boš ti komu, ne vem kaj, metal naprej. Uničil si že fotra, da tam leži, zdaj misliš pa še mene. Točno tako. In? Zakaj on tam leži? Zaradi česa on tam leži? Zaradi tvoje psihične. Zaradi mene? Zaradi tvojih psihičnih izpadov. Zaradi mojih psihičnih izpadov. Tako je. Zaradi tvojih psihičnih. Trden, katera si naredila, trditev, katera si naredila zdaj, veš, ne bom šel več v bliskati do bolnice. To je ena stvar. Druga stvar je pa video posnetke, bom dal tudi na internet, kako je, ko njega prijede tam na obisk pogled, njegovo obnašanje, kako to zgleda. Še tu bom naredil. Obiskati ga pa jaz tam ne bom šel več. Jaz sem že takrat povedal, vsi ste skupaj dela, vsi ste s policijo skupaj dela. Po vrtu si šetala, policist je bil zraven, policist je rekel, gospod je rekel, tu pa ne bo šlo, si imela flašo tam, bela flaša je bila. Bela flaša je bila, ki se je pojavila takrat, ki je fotru, ki so fotru odklopili tisto transfuzijo, oziroma tisto vodo, se je pojavila bela flaša na brezki. Je rekel, gospod, tu pa ne bo šlo. Pa sem poslušal, tako da ne bo šlo, kdo je bil to zraven skozi. Vedno sta imeli policijo zraven. Pa sta stopila na stran, pa si mu ti razlagala, kako to in tako. Gospa, jaz vam povem, skupaj s policijo ni vam zneslo in vam ne bo šlo. Ne bo vam zneslo. Fatra jaz obiskovat od danes, ne bom šel več, ker se pa tebe gre, tole gre na internet, posnetki od njegovih obiskov tudi grejo na internet. Ne bo šlo, gospa. Gospa, ne bo šlo. Ne bo šlo, gospa. Ne bo šlo to. Ne bo več šlo to. Všeč so mi taki odgovori. Tak način jim komuniciranje mi všeč. Bom rekel hvala ti. Tu mi je všeč. Nimam nič proti takmu načinu komuniciranja. Če sem bolnik, sem pa bolnik. Samo jaz sem bolnik, ki ima dokaza, da nisem. Ja, samo jaz imam dokaza, da nisem. Jaz imam dokaza, da si ti bolnik. Vprašate boje, gospa. Odkje te dokaze nemo? Kako te ljudje, odkje vse tu? Ker zanimivo pa tebi, pa tudi na tem motivu, ko se ljudi je srčalo. Tu so ga druge stvari, ki se te tudi motivo. Vse tu moteči faktori. Kaj te vse tako motivo? Kaj te vse tako moti? Ok. Upam, da imaš dokaze, da ti ne bo treba kam je. Tu je vse. Thank you.
moram reči, zelo, zelo ponosni nas. Zelo, zelo ponosni. Ne je edina stvar, ampak kakor sem rekel, upam, da ne boš rado kam je, samo da ti bude. Upam, da ti ne bo treba kam je. Drugo se ti imam kaj bude. Ker mislim, da ti boš tako hudo za tvoje besede, ko ti še nikdar ni bo za nič v življenju. Za svojo vid, edino stvar, za katero se skrbujemo. Jaz sem ponosen na se, to je vse, samo to sem ti hvala povedal. Boš kavico? Bo njih ti kavico zrihta, če boš. Tako lepo diši. Ah. Super kavica. Nisem vedel, da me bo kdo poklical, nekdo kot mama, v življenju poklical za bolnika. S tem, da se je izžiral nad mano, pa da bom tako sam na se bil ponosen kot sem. Tega nisem vedel, da bom doživel. Na tak pogovor, bogatim. Ja, na tak pogovor, ko ga ti imaš, ko ga vidva mama, tako ko je, se je zelo, zelo ponosen, moram reči, ponosen ga počutim. To je edina stvar, ki ti povem. Jaz nisem ponosna, nimam biti na kaj. Ne, Boga mi ne. Nimam biti na sebe, niti na druge. Ne. Ti si lahko, na druge si lahko, so ti dobro služili, kakor so ti služili. A, ker se pa sebe gre, pa verjetno... Nimam na sebe, niti na druge. A, zase si lahko, Anči, se si vedno bilo. Se si vedno lahko na druge. Lej, končajmo to. Če ne boš kave v redu, prav. Dobra. Ne, pa gremo pa plavati, pa uživati. Ker imaš noč za dan, dan je točno noč. Tako, noč je dan, dan je pa noč. Užitek. Užitek. Malo početnic pa mora metal, ne? Cela vas, kaj takšen vremen užitek? Ne, ne, cela vas. Ne pomnijo nič kaj tazga, ne? To sem pa jaz tudi pričakoval, da bo tako bilo. In moram reči, da sem zelo nase ponosen, zelo zadovoljen. Kamera je bila vključena, snemalnik je bil vključen in tudi je razlog, zaradi katerega lahko tudi danes rečem, tudi na to sem ponosen. Drugo bomo pa že uredili. Oziroma se bo že uredilo. Claims that it even takes an hour to build the reservoirs for the garden watering. That's a pretty fucking insane stuff because I never had running water in 15-20 minutes or something like that, and already appeared to me that the water already was pouring from all over the place. So I don't know where she get that kind of information. Started to complain to me today about electric bill. Holy fucking shit. Gets the water for free from the Krka River and started to complain to me about the electricity bill to water the garden. That is incredibly nice. Hey, what can I say?
We never heard anything like this yet. It's now 10 minutes after 7 in the morning, and today is, let's see this, August 11th of 2022, and I'm going to save also the other one. That's actually with a work. This is the last time, the last gardening basically. August 11th, 2022. So that's probably going to save that recording as well.